Včeraj zvečer sta se na drugi rundi predsedniških debatnih dvobojev srečala republikanski kandidat McCain in demokratski kandidat Obama. Debata je bila v stilu vaškega srečanja, kjer je ljudstvo poslalo vprašanja kandidatoma. Seveda sta oba govorila predvsem o slabem gospodarstvu in za njega krivila drug drugega ter stranko oponenta. Na kar sta se napadla glede vojne v Iraku, sporekla kot dva otročaja, kdo bo jel Osamo bin Ladna in se za majhen odmor oba strinjala, da morajo Združene države narediti več za prekinitev trpljenja v Darfurju. Ameriška borza še naprej pada in spravlja v paniko tako vlado kot prebivalstvo ter vpliva na upad svetovnih borznih trgov. Včeraj so objavili, da so v zadnjih 15 mesecih izgubili kar 2 milijardi dolarjev iz upokojenških fondov, kar pomeni, da bodo morali tisti tik pred upokojitvijo podaljšati svoja delovna leta, ter da bodo morali upokojenci še bolj varčevati. Glavni mož na finančnem področju Bernanke je opozoril, da se bodo zadeve še poslabšale, preden se bodo izbožale. Isto je včeraj v televizijskem nagovoru dejal kar nekoliko preveč nasmejani predsednik Bush. Dodal je, da je prejšnji teden sprejet finančni rešilni paket sicer proti njegovi miselnosti in da bi morali tisti gospodarstveniki, ki sprejemajo slabe odločitve, propasti, da v zdajšnjih ekonomskih razmerah bi to pomenilo tudi propad povprečnega Američana. Zato, da je bilo treba ta paket sprejeti in bil je optimističen, da se bodo Američani kmalu izvlekli iz te krize. Nedolgo po njegovem govoru je prišlo na dan poročilo, da je le nekaj zatem, ko je kongres odobril nekaj davkoplačevalskega denarja iz finančnega paketa za rešitev finančne inštitucije z imenom AIG, kopica njihovih direktorjev, ki je spravila to inštitucijo v slabo situacijo, odšla proslavljati v ekskluzivni rezort v Kaliforniji, za kar so zapravili skoraj pol milijona dolarjev davkoplačevalcev. Upajmo, da bo njihova vrata kmalo potrkala policija ter jih spravila za zapake. Iz Irana so najprej sporočili, da so jeli ameriško letalo, ki je kršilo njihov zračni prostor, so kmalo se izkazalo, da gre za madžarsko letalo, ki je na poti v Afganistan zašlo. Ameriške bojne ladje v mednarodnih vodah vsak dan srečujejo iranske vojaške ladje, ki jih neprestano izzivajo. Očitno so se upravili ta vojne igrice. Zvezni sodnik je ukazal, da mora takoj z Guantanamo Baya na Kubi izpustiti kitajske muslimane, znane pod imenom Ujguri. Ti so prosti že od leta 2004, a jih ni hotela sprejeti v zaščito nobena država, ker so se vsi bali jeze Kitajske. Zato je sedaj sodnik razsodil, da jih morajo sprejeti kar Američani sami. Za te Ujgure, katere želi Kitajska vredno linčati in ki sigurno niso imeli lepih počitnic v Guantanamu, upajmo, da bodo ameriškemu zemlju let živeli boljše življenje in ameriške sanje. Za Radio Študent iz Amerike komentira Lidija